To je zdaj pa snemanje, ko smo vrzela, tako. To je snemanje, ko smo da... Na katero temo? Neobičen petek, ne. Petro spada. Kaj, to je na hiter sklican koalicijski sestanek, ali kako? Ja, to je sestanek, ki je na mestnem delku. S kakšnim stališčem greste do usode gospoda Omrzela? Ne, ostane minister, ne odstopi? To se boste dogovorili od predsednice vlade. Ampak zdaj načeloma... Naj bi pojasneval tudi vam. Naj bi pa tudi koalicijski partner. Tako je izjavila. Če to je potrebno, sem, ni problem v desni, problem je tem, ali lahko še upravlja to funkcijo, potem, ko se bo nanga verjetno vršil še reči pritisk, ko se jo zdaj. Očekujete, da bo danes kvart posor? Pričakujete, da bo danes odločitev dokončna? Ne, glede česa. Glede usoda Omrzela v vladi? Ja, tu se mora predvsem sam odločiti, drugač bo zelo težko zadevo. Ampak kaj naj bi danes govoril o koalicije, o čem naj bi se pogovarjali? Mi se pogovarjamo zdaj o tem, kako sestaviti koalicijsko pogodbo, kako organizirati ta posel. To je vse eno boljš, kot da ti boš pricel. Prav, to je ključna stvar in spelati zdaj še te procese v državnem zboru, nekje se zapika pri nekaterih zakonih, tako da čisto tako je to hoče zadeva. Kadrovski razrez tudi? Glede čisto. Mislim, v nove koalicijske pogodbe, resori in tako naprej, zdaj za enkrat malo zase tam. Ne, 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 vse ne sliče ne. Ne, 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 Igor, sorry. Kakšen je epilog za stanka? Da mrzel. Sam sekundu. Sestal sem se z predsednico vlade in pa z predsednikom stranke DL. Pojasnil sem v podrobnosti vse, kar se tiče moje plati zgodbe. Jaz sem prepričan, da tiste obljube, ki sem jih na dan hearinga dal, jih tudi držim. In jaz seveda ne bom odstopil. Dogovorili smo se, da naslednji teden še svoj plat zgodbe pojasnim poslanskim skupinam, potem pa bomo videli tako naprej. Jaz bom šel v vse poslanske skupine in vsem podrobno pojasnil svoj plat zgodbe. Jaz sem prepričan, da vse, kar sem obljube dal, sem jih tudi držal in sem prepričan, da bojo tudi poslanci mojo plat zgodbe, ko bo slišali, razumeli. Če ne boste imeli podpore določenih poslanskih skupin, da potem se odločite za odstot, recimo? To bi bilo vse za danes, naslednji teden poslanske skupine. Kakšne je kot predsednica vlade bil danes? Predsednica bo samo dala izvaj, ne morem zdaj. Že spodne za predsednico. Po stranke. V ponedeljek po stranke. Hvala, Dio. Hvala. Začetek ne zamudim.